se bo zagotovo pozanimal, zakaj tisti odbitek. Shoma Uno, še en japonski drsalec, v katerem je Hanju dobil veliko konkurenco. Čeprav Shoma Uno trenira v Nagoji in ne v ZDA. Štirikratni flip. Štirikratni tolup in trojni tolup. Trojni aksel. Zanima izpeljava skoka. Še vedno ima največ točk tehničnih, torej programski komponent Bojan Gžin 57, medtem ko je Zuru Hanju 52, torej 5 točk manj. En program lepši in boljši od drugega bi lahko dejali tudi tule, dva štirikratna skoka, tudi eden v kombinaciji s trojnim. Mislim, da letos gledamo najboljše svetovno prvenstvo doslej in če se bo tako nadaljevalo še v prostem programu, kjer fantje res napovedujejo pravi festival štirikratnih skokov, potem bo ta trditev samo še potrjena. Ja, mnogi se sprašujejo, ali bomo videli tudi že petkratni skok, pa vendar le fiziki in ostali pravijo, da enostavno to ne bi šlo, vsaj še ne, da enostavno tudi človeško telo ni tako narejeno. Biti toliko časa v zraku, za zdaj to nič celih sedem pri štirikratnem skoku, toliko so izmerili in da ne bi zdaj šli v matematiko, fiziko in ostale zakonitosti, prepustimo to raje prihodnosti. Tako kot se je še pred desetletji zdelo nemogoče narediti štirikratni skok, se morda zdaj to zdi petkratni, a kdo ve, kaj bo prinesel čas. Šport se razvija, šport gre naprej in drsanje gre v zadnjih letih s tako skokovito hitrostjo in s tako izvrstnimi štirikratnimi skoki, da smo lahko samo res navdušeni in se sprašujemo, kam bo šlo to naprej. Upajmo samo, da se ne bodo pojavljale poškodbe fantov, kajti to so zagotovo velike obremenitve. Velikokrat v teh naših prenosih govorimo o tem, kako so bili poškodovani in vse to je seveda posledica hudih treningov, naporov, ki jih telo prenaša tako na treningih kot na samih tekmovanjih. Videli smo torej Shoma Una s štirikratnim flipom, kombinacijo štirikratnega tolupa s trojnim in pa trojni aksel. Ja, čakamo nekoga, ki bi zbral preko 100 točk, ali je morda zdaj napočil čas, da se to zgodi.
Bojan Džin je bil blizu 98,6 točk, je zbral Juzo Ruhanju 98,39, torej tam bo tesno. Kaj pa Shoma Uno? Veliko veselje v ekipi Machiko Yamada in Mihoko Higuchi. Sta trenerki in tule japonski priklon. Arigata, torej hvala. Kakšne točke bo zdaj prijel Shoma Uno? Ali bomo videli stotico? Mislim, da da. Koliko bo čez, se zdaj le bolj sprašujemo. Shoma Uno on saanud lühidalmast alla pisteet. 104,86. Zanesi.